Ljubitelice in ljubitelji košarke, lepo pozdravljeni znova na Vranskem. Pred nami je peta tekma današnjega kvalifikacijskega turnirja, ki jo bosta odigrali ekipi Kolpe iz Črnomlja in pa košarkarskega kluba Krško. V prvem napadu Krčani, ki igrajo v povsem rdeči športni opravi, Črnomaljci pa na drugi strani v belo-rdeči kombinaciji. Svelbar podaja navzven, še 3 sekunde za napad Krškega, med proti košu in neuspešen zaključek. Dobro Šuštarič v skoku za Črnomaljce, ki že drvijo v protinapad. Luka Adlešič je tam pod košem, Patrik Šuštarič na prejšnji tekmi eno trojko že zadev, zdaj pa tekmo odpira s trojko, 3-0, torej za Kolpo. Ta začenja v postavi Luka Adlešič, Maj Adlešič, Patrik Šuštarič, Aljaž Mauser, pa številko 8 Matej Plut. In tu je drugi koš na tekmi, znova Patrik Šuštarič, ki je odlično odprl tekmo, 5-0. Delni izid za začetek za Kolpo, medtem pa Krško na drugi strani začenja v peterki Hostnik, Škrabar, Molan, Reberšak in Cvelbar. Hostnik in pa Luka Adlešič je par, ki ga bomo z zanimanjem spremljali na tej tekmi, zagotovo ena boljših posameznikov. Hostnik je to dokazal že v tem napadu, kajti zadev je za svoji prvi točki. Tokrat je pobegnil Adlešiču in dosegel prvi koš na tekmi za Krško. Obe ekipi v dosedanjem delu turnirja s po eno zmago, medtem imajo Črnomaljci tudi en poraz, to je torej za njih zadnja tekma na turnirju, medtem ko Krčani zgolj pri eni zmagi in bodo po tej tekmi odigrali še eno, in sicer proti domačinom Vranom iz Vranskega. Dober protinapad Krčanov smo videli, 5-4. Hitro so se vrnili v tekmo po zaostanku, 5-0 za začetek srečanja, zdaj številko 7 v prodoru za Kolpo Maj Adlešič, ki pa je neuspešno zaključil. In tu je priložnost za Krčane, da prvič danes na tej tekmi povedejo. Krško in Črnomelj, sicer že zelo staro rivalstvo. Zelo pogosto se ekipi srečata tudi v članski konkurenci, sicer v zadnjih letih nekoliko manj, ko je Kolpa nastopala v drugi slovenski košarkarski ligi, a že letos v tretji sta se ekipi znova dvakrat pomerili. Videli smo izjemno lepo akcijo za vodstvo Krškega, Cvelbar je zadev. Zdaj pa Hostnik v prodoru, 2 prosta meta bosta to, osebna napaka nad Žanom Hostnikom. Matej Plut jo je storil, Hostnik bo imel na voljo 2 prosta meta in zdaj delni izid že 6-0 v korist Krškega. Hostnik v prvo nenatančen, žoga enostavno ni hotela skozi obroč, poplesala je in na koncu jo je potegnilo ven. Še drugi prosti met bomo videli zdaj strani Žana Hostnika, ki je en koš danes že dosegal, tudi tokrat je bil neuspešen. Patrik Šuštarič pa zelo dobro do obrambnega skoka. Cvelbar dobro v obrambi, odlično je ukradel žogo, Hostnik drvi v protinapad, ali ga lahko tudi zaključi. Nekaj težav na koncu, vendarle pri zaključku Hostnik se mora rešiti iz težav, podal je Cvelbarju in pri Krškem so umirili vse skupaj. Številko 4, Anže Reberšak, pa Hostnik znova pri žogi. Hostnik s pol razdalje, zgrešil je v skoku, pa znova Črnomaljci, še enkrat več Šuštarič uspešen. Adlešič pa ni spremljal žoge, Šuštarič mu je podal, kot Ani gledal, in izgubljena žoga Črnomlja. Na drugi strani s podobno mero vračajo tudi Krčani, zdaj nekaj raztrgane igre, tako na eni kot na drugi strani, in reakcija Martina Mežana, ki je za Kolpo zahteval prvo minuto odmora na tekmi. Ekipi sta zdaj zamenjali obe peterki, 3 minute in 48 sekund do konca prve četrtine. Videli bomo, kako se bosta obe peterki za to tekmo odrezali v drugi polovici prve četrtine. Za zdaj pa Krško vodi 6-5.
V prodoru za Kolpo je bil številko 4 Jan Nemanič, njegov branilski par zdaj Vid Kremesec, ki je odlično odigral prejšnjo tekmo, ki jo je Kolpa dobila proti Grosuplju. Predvsem v zadnji četrtini je opozoril nase, ko je dosegel kar 7 točk. Kremesec naj v napadu. Koš v zadnji sekundi zadeva Vid Kočevar. Pravi specialist danes postaja za zaključke v zadnjih sekundah Vid Kremesec. Kovač za 3 neuspešno. Vid Kočevar je zadev že na prejšnji tekmi, tako rekoč, nemogočo trojko v zadnji sekundi četrtine. Zdaj pa je zaključil v zadnji sekundi napada. Odlično pa Matic Turšič, ravno tako košarkar, na katerega velja opozoriti, zelo močan v primerjavi s svojimi vrstniki in to mu prinaša nekaj prednosti na igrišču. Tokrat je zaključil prvič danes, 2 točki torej za Turšiča, Kremesec za 3. Videlo se je, da ta žoga ne bo šla skozi obroč. Kovač ima zdaj priložnost za proti napad, podal je na drugo stran proti Bahču, Bahč do konca, a žoga znova ni hotela skozi obroč za Krčane. Bahč preigrava, pogledajte, odlična tehnika, Turšič do konca, dobro so ga tokrat ovirali košarkari Kolpe, pa Kovač z metom s pol razdalje, neuspešno, odlično tokrat v skoku in osebna napaka nad Binetom Plutom, je tokrat odlično v borbi za prostor pod košem premagal Matica Turšiča in osvojil žogo za svojo ekipo. Vid Kremesec zdaj v vlogi glavnega organizatorja igre pri Kolpi. Poiskal je prostega soigralca, Jan Nemanič se je lepo odkril. Nekaj več prostora se je odprlo tam pod košem, a na koncu vendarle je žoga ostala navzven. Še 3 sekunde za napad Črnomlja. Kremesec mora metati za 3 točke. Znova je košarkarje Kolpe preganjala ura na pomožnem zaslonu. No, zdaj pa vendarle minuta odmora, 2 minuti in 7 sekund do konca prve četrtine. Nadaljevanje srečanja, zadnji 2 minuti prve četrtine so pred nami. Kovač v napadu za Krško. Krško sicer vodi za točko, že kar nekaj časa nismo videli koša. Zdaj so Črnomaljci osvojili žogo, priložnost za proti napad. Nemanič ni našel soigralcev proti napadu. Kremesec je poizkusil z metom. Čigava bo žoga, Kolpa je vendarle osvojila še en napad. 10 sekund jim je ostalo zdaj. Kočevar za 3 neuspešno. Dober strelec je Vid Kočevar, to je danes nekajkrat že dokazal. Bahč pri žogi za Krško, v slamu je žoga in ta bo pripadla Kolpi. Adrian Bahč. Nemanič, organizator igre pri Črnomlju. Preigrava tam, dobro je preigral svojega čuvaja in tudi zaključil odlično. Zdaj Jan Nemanič v solo prodoru iz igre je vrgel branilca Krškega in odlično tudi zaključil. Kovač nekoliko na silo do konca. Turšič je ujel žogo pod košem, a neuspešno zadev. Vid Kočevar zdaj dobro pod košem skokom. Kremesec gre v proti napad, ali bo tudi zaključil Kremesec preko koša. Žoga na koncu ven, strani Pluta, zadeva za 3 točke, odlično Vid Kočevar. Pred nekaj trenutki sem opozoril na njegovo roko, na njegov met z razdalje, to je ne nazadnje zdaj s tem metom tudi dokazal, potrdil moje besede in Kolpa vodi z 12-8. Odlično košarko spremljamo v tej prvi četrtini. Tako strani ene kot druge ekipe, zdaj odlična obramba strani Kolpe, podvajanje na Maticu Turšiču, ki ni uspel zadeti, pri tem je storil korake in zadnji napad v prvi četrtini bo pripadal Kolpi. Kočevar ga je hitro zaključil z novim košem, odličen strelec je Kočevar, zdaj 5 zaporednih njegovih točk. Kolpa vodi za 6, 14-8. Kovač za 3 točke, neuspešno in v tem trenutku konec prve četrtine z rezultatom 14-8 za Kolpo.
Pred nami je začetek druge četrtine tekme med Kolpo in pa Krškim. Prvi napad za košarkarje Kolpe, ki znova začenjajo v A-peterki, torej prve 4 minute te druge četrtine znova pripadajo košarkarjem, ki so začeli tekmo. Krčani so dobro ukradli žogo in zadeli v proti napadu. Številko 14 bo imel samo Škrabar na voljo, še dodatni prosti met. 10. točka za Krčane. Črte prostih metov nekoliko prekratek. Košarkar Krškega, samo Škrabar. Pa nov napad za Kolpo, ki ga znova vodi Maj Adlešič. Oba Adlešiča še enkrat več na parketu za Kolpo. Luka zdaj pri žogi. Preigrava Žana Hostnika. Luka gre do konca, nad njim osebna napaka. Manjši udarec je prejel Luka Adlešič, a bo seveda brez težav lahko nadaljeval. Kolpa se bori za svojo drugo zmago na današnjem turnirju, enako velja za Krško. 2 zmagi pa ima že na svojem kontu ekipa Vrano iz Vranskega, s katero bo Krško odigralo še eno tekmo. Takoj po tej, torej zadnja tekma današnjega kvalifikacijskega turnirja na Vranskem. Dober skok v napadu, Patrik Šušterič je bil na pravem mestu še enkrat več, nad njim osebna napaka in žoga iz avta za Kolpo. Basketball for Kids, prvi kvalifikacijski turnir za Dolenjsko regijo, se torej počasi zaključuje. Predzadnja tekma današnjega dne, medtem pa za Kolpo zadeva Maja Adlešič. 7 točk prednosti. Žan Hostnik je zagotovo košarkar, katerega je vredno paziti v ekipi Krškega. Pa v prodoru tokrat zelo dobro, številko 7 Marcel Molan. Na koncu je vendarle nekaj zmanjkalo za sam zaključek, osebna napaka pa Matica Cvelbarja. Maj Adlešič, enostavno prehiter za svojega branilca. Adlešič zdaj zaključuje z metom neuspešno. Znova odlično skokom v napadu. Šušterič s trojko, tudi on ni uspel zadeti. Zdaj že kar nekaj skokov v napadu, tudi košarkarjev Kolpe, kar je nekoliko presenetljivo, glede na to, da tako na oko Krčani so višji. 5 minut in 10 sekund do konca. Cvelbar v prodoru. Nova žoga do Hostnika, pred njim je Luka Adlešič. Hostnik lepo v prodoru zadeva za novi 2 točki. 17 proti 12. Še kakšna minuta in znova bomo videli menjave na obeh straneh. Luka Adlešič za 2 točki zadeva Adlešič. Zelo razpoloženi pri metu z razdalje so košarkarji Kolpe na tej tekmi proti Krškemu, to je treba priznati. Na drugi strani Krško s kar nekaj težavami, pogledajte tam obrambo Adlešiča nad Hostnikom. Enostavno Hostniku ne dovoli, da bi sploh prejel žogo. Šušterič je znova skočil in zdaj je potegnil v napad za Kolpo. Maj Adlešič, pa Plut, znova Šušterič. Cvelbar je bil ob njem, Šušterič gre do konca. 2 prosta meta bosta to zaradi osebne napake košarkarjev Krškega. Šušterič v drugo nenatančen, Hostnik je dobro skočil in to bo menjava. Prišli smo mejo 4 minut v drugi četrtini, torej obe ekipi menjata celotno peterko. Peterka, ki zdaj prihaja na igrišče, se je v prvi četrtini bolje izkazala za Kolpo. Videli pa bomo, kako bo v nadaljevanju. Matic Turšič, tisti, na katerega velja paziti pri Krčanih, na drugi strani pa predvsem Vid Kremesec ter številko 5 Vid Kočevar. Oba sta odlično zadevala
na današnjem turnirju, Kočevar ne nazadnje tudi v prvi četrtini. Kovač zdaj proti Turšiču, takoj v prvem napadu, Turšič gre do konca, neuspešno, dobro ga je tam oviral Matej Plut, ki opravlja odlično delo pod košem, zelo pomemben košarkar za Kolpo je, oziroma se opravičujem, Bine Plut in ne Matej Plut. Zelo močan je Matic Turšič in enostavno ga je težko zaustaviti. Odlično, tudi natančna roka s črte prostih metov. Videli bomo seveda, kaj bo prineslo nadaljevanje, a za zdaj Kolpa nekoliko boljša, 19-13. Turšič je zgrešil v drugo, zato pa odlično Jan Kusel v skoku. Pa na koncu izgubljena žoga in prekršek dvojnega vodenja košarkarja Kolpe, to je bil Jan Nemanič, hitro je Kolpa zdaj izgubila žogo, 2 minuti in pol do konca prvega polčasa, priložnost za Krčane, da se še nekoliko bolj približajo. Številko 10 je zdaj poizkusil Jaka Pompe in na koncu do koša Matic Turšič. Vid Kočevar zdaj pa še ena izgubljena žoga Kolpe, ki ima zdaj številne težave pri prenosu žoge skozi igrišče, enostavno morajo zaigrati bolje. Poglejte, še enkrat več izgubljena žoga in minuta odmora na zahtevo Martina Mežana, glavnega trenerja danes košarkarjev Kolpe, kar je seveda razumljivo glede na zadnjih nekaj izgubljenih žog njegovih košarkarjev. Nadaljevanje srečanja, videli bomo, kako je zalegla minuta odmora, predvsem za košarkarje Kolpe, ki so bili v težavah v zadnjih nekaj minutah, niso mogli spraviti žoge v nasprotno polovico. Kočevar in pa Kremese sta tista, na katera najbolj računajo pri Kolpi, seveda za to nalogo. Zdaj pa Plut do koša in pomemben koš za Kolpo, 21-15, zdaj so premagali Krč, v katerem so bili v zadnjih nekaj minutah, na drugi strani pa do koša odlično Kovač, nad njim pa še osebna napaka in Kovač bo imel na voljo še dodatni prosti met. Vidu Kočevarju je zdaj Kovač ušel, pobegnil, 4 točke zaostanka, Kovač lahko še zniža zaostanek svoje ekipe zgolj na 3 točke. To je tudi storil Kovač. 21-18, minuta in 10 do konca prvega polčasa, pa še ena izgubljena žoga, tokrat je bil Bahč na pravem mestu in ukradel žogo, ki gre do konca, potem Plut do žoge, Vid Kočevar pa prenaša žogo na drugo stran, hiter je Kočevar, gre do konca, pri zaključku mu je nekoliko zmanjkalo, predal je zdaj Kusel hitro žogo Kovaču, Kovač drvi v proti napad. Manjši nesporazum, a še vedno pri žogi Krško. Kovač je poizkusil za 3, pri tem je bil neuspešen, zato pa odlično pri skoku v napadu Jaka Pompe, ki je zadev za 3 točke. Fantastična igra Krčanov v zaključku druge četrtine. 21-21 in kot kaže, bomo zmagovalca seveda iskali v drugem polčasu. Ekipi sta doslej prikazali za res fantastično košarkarsko predstavo. In takšne košarke strani mladih igralcev vsi samo lahko želimo v nadaljevanju tekme. Vid Kremesec pa pelje Kolpo v vodstvo s 23-21. Kovač, zadnji met v prvem polčasu, Kovač je bil prekratek in Kolpa gre na prednost z 2 točkama prednosti 23-21. Pred nami je drugi polčas 5. tekme kvalifikacijskega turnirja Dolenjske regije med Kolpo in pa Krško. Obe ekipi v dosedanjem delu po 1 zmago, medtem ima Kolpa tudi 1 poraz, Krško pa zgolj pri 1 zmagi, to je za njih šele druga tekma, zadnjo bodo odigrali seveda v 6. tekmi proti domačim Vranom. Začetek 3. četrtine je obeležila osebna napaka nad Žanom Hostnikom, ki ima zdaj na voljo 2 prosta meta, s tem pa priložnost, da izenači izid na 23. Hostnik v prvo natančen, Kolpa je danes vodila že za 7 točk, pa
pa so potem Krčani uspeli izid izenačiti. Odlično so odigrali v drugi polovici druge četrtine. Dvakrat natančen Žan Hostnik s črte prostih metov. Kolpa znova v svoji A-peterki. Enako velja seveda tudi za Krčane, Hostnik in pa Cvelbar kot vsaj na papirju glavna igralca te zasedbe. Luka Adlešič, Hostnik je daleč, Patrik Šušterič pa je takoj izsilil osebno napako. Košarkar, na katerega absolutno velja opozoriti, danes igra odlično. Maja Adlešič se je zdaj odkril. Odprla se mu je pot do koša z levo roko do konca. Maj Adlešič v odličnem samostojnem prodoru. 25 proti 23, znova Kolpa v vodstvu. Cvelbar proti Šušteriču. Cvelbar je morda nekoliko hitrejši, povsem sam, številko 14 za Krško. Samo Škrabar, ki pa ni uspel zadeti za 3 točke. Pa Kolpa v novem napadu, lepa podaja proti Adlešiču pod koš in Maj Adlešič s 4 zaporednimi točkami pilje Kolpo v vodstvo. 27 proti 23. 6 minut do konca, Hostnik za 3, zgrešuje Hostnik. Njegova močnejša stran je zagotovo prodor. V tem je tako rekoč nezaustavljiv na današnjem turnirju. Odličen prodor, tokrat Šušteriča, nad katerim je bila storjena osebna napaka in Šušterič se sedi na črto prostih metov. S tem lahko znova poviša prednost Kolpe na 6 točk. Videli bomo, kako uspešen bo. Šušterič v prvo nenatančen. Patrik Šušterič, eden ključnih košarkarjev Kolpe na današnjem turnirju. Menjava se pripravlja, številko 11 bo vstopil Žan Simonič pri Črnomalcih. Šušterič pa dvakrat nenatančen in ostaja pri prednosti 4 točk Kolpe. Že omenjena menjava, Simonič v igro namesto Mateja Pluta. Kot kaže, je potrebna prekinitev. Še 17 sekund za napad Krčanov. Cvelbar pa je tam nevarno padel. Patrik Šušterič z osebno napako nad njim. Žoga iz avta za Krško. Žoga pod košem. Hostnik izvaja do Cvelbarja. Cvelbar in Šušterič ter Hostnik Adlešič sta dva izjemno zanimiva para na igrišču, ki jo lahko spremljamo. Interni dvoboj bi lahko rekli na samem igrišču. Sicer pa trenutni rezultat 27 proti 23 kaže na zelo razgibano košarko in nenazadnje izenačeno srečanje. Še enkrat Šušterič močno do koša in tudi uspešno. Za 6 točk prednosti Kolpe. Krčani so imeli dvakrat priložnost, da znižajo svoj zaostanek. To jim ni uspelo. Zato pa zdaj Kolpa do prednosti. Nekako rek, kdor ne da, dobi, se je zdaj uveljavil v zadnjih nekaj minutah. Hostnik pa je hitro postavil stvari na svoje mesto, vsaj kar se svoje igre tiče. Hitro je potegnil čez igrišče. Zaključeval, nad njim bila storjena osebna napaka in znova se je znašel Žan na črti prostih metov. Prvo nenatančen. Poglejmo, kako bo v drugo. Na to bo potrebno opraviti znova menjave. Hostnik natančen. Šušterič znova napada za Črnomelj. Šušterič, čigava osebna napaka bo to, kot kaže osebna napaka v napadu Patrika Šušteriča. Dobro se je postavil Žan Hostnik, tokrat tudi v obrambi. Še 3 minute nas loči od konca tretje četrtine. Cvelbar z lepim obratom, poskusom do konca in tudi zadeva. Matic Cvelbar lepo do koša, 26. točka za Krško. Zgolj še 3 točke prednosti za Kolpo.
Maj Adlešič pa proti Šuštariču. Luka Adlešič spustil se v prodor, lepo je prebil svojega čuvaja Luka. Potem pa Šuštarič s koraki, izgubljena žoga za Kolpo. In videli bomo menjavo. Kaže menjava celotne ekipe pri Krčanih. Ali time out. Ja, vendarle zgolj menjava. Krčani torej v popolnoma prenovljeni peterki nadaljujejo to tretjo četrtino, 2 minuti in pol do konca. Igra se nadaljuje, Kusel pri žogi, v njem tudi Kovač in pa Turšič nazaj, dva glavna košarkarja te peterke za Krško. Kusel je zgrešil dobro do skoka številko 15 pri Krškem Samo Pleterski in nad njim osebna napaka. Mislim, da številke 14 pri Kolpi Aljaža Mauserja. Samo Pleterski ima na voljo 2 prosta meta, s katerima lahko zniža zaostanek svoje ekipe zgolj na točko. Prvo nenatančen. Poglejmo, kako bo v drugo. Ja, tudi v drugo ni šlo, ostaja pri 3 točkah prednosti za belokranjsko ekipo. Šuštarič še enkrat v prodoru. Odkrival se je tam eden izmed njegovih soigralcev, ni ga videl in medtem je potekel napad Kolpe. 1 minuto in pol do konca ob podpori svojih navijačev. Zdaj napadajo Krčani. Kovač gre do konca, dobro se je zapodil pod koš. Nekoliko prekratek zaključek. Maj Adlešič pa zdaj poizkus meta za 2 točki, prekratek meč, igava bo žoga za Kolpo še naprej, kaže sodniška dvojka. Poizkusil je Aljaž Mauser. Patrik Šuštarič ima priložnost za zaključek, znova je šel v prodor in tudi uspešno zaključil. Odlična igra tudi v tretji četrtini Šuštariča za Kolpo in črnomalci znova vodijo s 5 točkami razlike. Bahč lepo je našel Turšiča, Turšič je zelo močan, mora iti do konca in to je tudi storil, zadel je za 2 točki. In Krško se je znova približalo. 3 točke prednosti za Kolpo. Patrik Šuštarič v napadu, še enkrat več po desni strani napada Šuštarič, tokrat je bilo vendarle nekoliko pretežko vse skupaj, priložnost pa za protinapad. Bahč je že na drugi strani in izzvedljivo je zaključil zdaj Adrian Bahč za Krško, še 15 sekund, priložnost za zadnji napad za črnomalce, ki vodijo za točko. Luka Adlešič našel je svojega soigralca, ta pa ni uspel zadeti. Zdaj še nekaj časa tudi za Krčane. Bahč gre do konca, ulovil bo čas in Krško vodi pred zadnjo četrtino za točko. 32 proti 31, torej po 3 četrtinah v korist Krčanov. Odlično vzdušje v dvorani na Vranskem pred začetkom zadnje četrtine, izjemno zanimivega srečanja med Kolpo in pa Krškim, nekako derbi teh 2 ekip, ki izvira tudi iz članske košarke, ne nazadnje se nič kolikokrat ti 2 ekipi pomerita, tudi zaradi regijske bližine in v Basket for Kids kvalifikacijskem turnirju Dolenjske regije. Obe ekipi za zdaj s po 1 zmago, Krško je odlično zaključilo 3. četrtino in vodi zdaj za točko 32 proti 31. Napad bo pripadel košarkarjem Krškega še naprej. Bahč sicer ni uspel zaključiti tega protinapada, 32 proti 31 pa vodstvo Krčanov. 7 minut in pol do konca tekme. Dober prodor, zdaj pa nekoliko predolg met, na koncu pa vendarle Matic Turšič do novega koša. 3 točke zaostaja Kolpa, ki je sicer vodila večino tekme. Vid Kočevar znova na parketu za Kolpo, pa tudi Jan Nemanič. Kočevar zdaj zna zadeti z velike razdalje, Plut do konca in več kot očitna osebna napaka, tokrat Matica Turšiča nad črnomarskim košarkarjem Binetom Plutom.
Velja omeniti, da to ekipo Kolpe sestavljajo košarkarji iz Črnomlja in Metlike. Oba kluba sta nekako združila selekcijo U13, s tem, da bi si bili košarkarji med seboj bolj konkurenčni in s tem tudi hitreje napredovali. In nenazadnje se to pozna predvsem na zadnjih dveh tekmah Kolpe danes. Drugo tekmo je Kolpa dobila, tudi danes večino te tekme v prednosti. Dvakrat zadev Bine Plut. Znižali so črnomaljci svoj zaostanek, zdaj še zgolj točka prednosti za Krško. No, na drugi strani pa vračajo tudi Krčani s košem Jaka Pompe. Je zadev za 2 točki, 6 minut do konca tekme. Krško seveda v primeru zmage čaka še ena tekma za prvo mesto in s tem uvrstitev na finalni turnir. Zgrešil je zdaj Vid Kočevar. In pred nadaljevanjem tekme 5 minut in 50 sekund do konca pri prednosti Krčanov s 3 točkami, minuta odmora. Motiviranost tako ene kot druge ekipe je zagotovo na vrhuncu, kajti Krško se bori za drugo zmago, s katero bi se potem postavil v priložnost, da se uvrsti na finalni turnir, kolikor premaga v zadnji tekmi današnjega turnirja domače Vrane. Na drugi strani pa Kolpa išče seveda drugo zmago. Na tem turnirju po uvodnem porazu so odlično odigrali tekmo proti Grosuplju. V prodoru je bil znova Bahč, nad njim pa osebna napaka Muca za 2 prosta meta. Zdaj ima Bahč priložnost, da še nekoliko odmakne Krško od Kolpe. Bahč tudi z nekaj sreče v prvo natančen. Tudi v drugo, mirna roka Adriana Bahča, 5 točk prednosti za Krčane, 4:50 do konca te tekme. Nemanič gre v prodor za Kolpo do konca, Nemanič brez osebne napake, nad njim potem pa Vid Kočevar s pametno osebno napako, s katero je prekinil proti napad Krškega. Turniri Basket for Kids sledijo tudi jutri, že turnir Štajerske regije v Slovenski Bistrici, potem pa v začetku marca še 2 turnirja, Notranjska in pa Primorska regija. Vsaka regija bo dala svojega zmagovalca, ki se bo potem na finalnem turnirju boril za nastop v Beogradu. Sicer pa so bili turnirji že odigrani v ostalih državah, kjer lahko gledalci spremljajo programe Sport kluba na Hrvaškem, v Srbiji, Bosni, Hercegovini, Črni gori in v Makedoniji. Znova neuspešno za 3 točke pri Kolpi. Zdaj se Krčani počasi vztrajno bežijo s Črnomaljcem, 7 točk prednosti za Krško, torej kot vse kaže jim bo uspel preobrat na današnjem srečanju, kajti Kolpa je vodila večino tekme. Res pa, da glede na potek tekme nič še ni izgubljenega, tudi Črnomaljci se lahko še vrnejo in pripravijo preobrat v zadnjih 3 minutah in pol. Bine Plut do Jana Nemaniča, ki je zdaj v vlogi organizatorja pri Kolpi v teh trenutkih. Po desni strani prodira Nemanič, ki gre do konca, še enkrat več brez osebne napake pod košem. Pa Nemanič odlično z vračanjem v obrambo, ukradena žoga, nepazljivi so bili košarkari Krškega. Časa je še dovolj, Vid Kremesec je sam na trojki, zgrešil je Vid. Požrtvovalno Krčani, ki so osvojili žogo, Kovač pa bo zdaj vse skupaj zaustavil. Kusel je prišel do žoge, pametno umiril žogo, umiril igro in Krčani lahko počasi organizirajo svoj nov napad. Kremesec je storil osebno napako, žoga bo iz avta za Krško, 2 minuti in pol do konca tekme. Znova nekaj več menjav pri Krškem. Kot kaže, Hostnik prihaja nazaj na parket.
najnevarnejši posameznik pri Krškem. Cvelbar pri žogi podaja do Hostnika, ki je sam na trojki, zdaj zmeda v ekipi Kolpe zaradi številnih menjav Krčanov, na koncu pa vendarle do koša. Matic Turšič je zadev za Krško. 42-33, nikakor ne morejo zdaj do koša. Črnomalci, ki bi jih vrnil v igro, morda s to trojko, neuspešen je bil tudi Bine Plut. Osvojili so žogo Krčani, ki zdaj peljejo nov napad v zadnjih 2 minutah. Igre smo 42-33, kot kaže, vendar ne bomo videli napete končnice. Turšič je tokrat vendarle ni zadev, že sem skoraj rekel, da je žoga šla skozi obroč, a to se na koncu ni zgodilo. Kremesec gre v nov napad za Kolpo, mislim, da bo zmanjkalo časa za preobrat Črnomalcev. Turšič mu je enostavno iztrgal žogo iz rok, zdaj Kremescu. Močnejši je bil v tem duelu. 1 minuto ter 19 sekund do konca tekme. 9 točk prednosti za Krško. Jaka Pompe zdaj v vlogi organizatorja igre pri Krškem. Gre do konca. Eno z njim osebna napaka za 2 prosta meta. Pompe se je tokrat dobro znašel. In imel bo na voljo 2 prosta meta, s katerima lahko Brško ne zagotovi zmago svoji ekipi. S tem se Krško seveda postavlja v bok Vranom iz Vranskega in odločitev o zmagovalcu prvega kvalifikacijskega turnirja projekta Basket for Kids v Sloveniji predstavlja odločitev o prvem finalistu na zadnjo tekmo dneva. To je seveda tudi za gledalce najboljše. Ajti turnir bo izjemno zanimiv vse tja do konca. Torej tekmo med Krškim in pa Vrani iz Vranskega. Domačini, gostitelji turnirja bo odločila prvega finalista turnirja Basket for Kids za Slovenijo. Zdaj se posvetimo samemu zaključku te tekme, predno dokončno določimo zmagovalca. Na črti prostih metov za Kolpo je Jan Nemanič. Prvo je zgrešil Nemanič, ostaja pri 33-43, zdaj že kar nekaj minut Kolpa brez koša, kar jih bo seveda drago stalo, ne nazadnje tudi zmage. Krčani so po odličnem zaključku tretje četrtine tudi nadaljevali v četrti v podobnem ritmu. Prestop izvajalca, žoga bo pripadla Krčanom. Stopili smo v zadnjo minuto tekme, 10 točk razlike je tako rekoč nemogoče zdaj nadoknaditi, glede na zadnje skupni izkupiček. Jaka Pompe pa Kusel, Turšič znova pod košem, neuspešno je zaključeval, Plut je osvojil žogo. To je izbita žoga strani Krčanov, še naprej bo napad za Kolpo. Pa je izgubljena žoga, oziroma prestop, tam Kusel je prestopil, ni uspel dokončno ukrasti žoge. Plut iz avta podaja proti Mucu. Muč pa še enkrat Kusel, zelo agresivno, odlično. Zdaj v obrambi nekaj potez Jana Kuslja. Plut napačna podaja in zdaj res sanj o zmagi Kolpe. Konec, Krško bo slavilo in s tem se postavlja v vrsto oziroma ob bok Vranom iz Vranskega ter odločitev o prvem finalistu, končnemu zmagovalcu, ne nazadnje tega kvalifikacijskega turnirja, predstavlja na zadnjo tekmo dneva, ko se bosta pomerili ekipi Krškega in Vranov Vransko. Za 3 je poizkusil Jan Nemanič, še 3 sekunde in tako se bo končala tekma med Kolpo in Krškim. Kolpa zaključuje torej kvalifikacijski turnir z 1 zmago in 2 porazoma.
Krčani pa za zdaj z 2 zmagama, a čaka jih še ena tekma proti Vranom, v kateri bomo iskali tudi končnega zmagovalca tega turnirja in prvega finalista projekta Basket for Kids za Slovenijo.